Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Ostaja mi pravzaprav prijetna dolžnost, da povežem nekaj točk, nekaj nitk, ki so nastale skozi predstavitve v današnjem dopoldnevu. Predvsem tistih Martine, ki je nam predstavila evropsko raven, in Katje, ki je nam povedala, kaj vse v Sloveniji počnemo. Nagovarjam vas v vlogi nacionalne koordinatorice za projekt EPO in pozdravljam svoje kolege iz regije, ki bodisi oni sami ali pa njihovi kolegi doma izvajajo to isto vlogo. Pri nas v Sloveniji smo ta projekt v prvih letih, od leta 2013 naprej, zelo intenzivno teče, uporabili predvsem za tisto, kar je Martina omenila kot ključen izziv. Kako ljudi motivirati, kako jih ozavestiti, da je učenje, izobraževanje za njih dobro, odlično, da lahko spremeni njihova življenja. In tako so nastale parade učenja, o katerih smo že velikokrat govorili in ki so po zaslugi ministrstva, njihovega razumevanja in finančne podpore prešle v sistem promocije vseživljenjskega učenja in s tem tudi izobraževanja odraslih. V naslednjih letih smo izvajali strokovne dogodke, na katerih smo omogočili srečanja različnih deležnikov. V zadnji fazi uresničevanja tega projekta pa smo pozornost posvetili posvetovalnim dogodkom, predvsem z najpomembnejšimi združenji izvajalcev izobraževanja odraslih. In ja, tako kot je Martina rekla, Slovenija je ena od 10 držav, ki si je v tej fazi zastavila cilj okrepiti, podpreti izvajanje poti izpopolnjevanja nove priložnosti za odrasle. In tukaj se je pravzaprav pokazalo, in to je ena taka majhna rana, Emina, Katina, moja, pa še od koga, ki ji moramo dati en obliž. In s temi aktivnostmi, ki jih bom danes predstavila, bomo to storili. Namreč v poročilu, iz katerega je črpala Martina, Slovenije skoraj da ni. Najbrž ste opazili, da Slovenija ni v nobenih oklepajčkih. Zakaj? Zato, ker znamo zelo dobro delati, veliko pridelamo, ampak zelo slabo se znamo s tem ponašati, o tem poročati, žal. Ampak imamo še eno priložnost. Leta 2021, kot veste, Martina je naznanila, da takrat ne bomo poročali samo o ukrepih, ki jih je pravkar Katja predstavila in na katere smo lahko upravičeno ponosni, ampak takrat bomo seveda poročali tudi o učinkih teh ukrepov na tiste ljudi, na te ciljne skupine, ki jim je to vse skupaj namenjeno. Omenila sem, da bom danes poročala o enem drugem rezultatu ali bolje rečeno procesu našega dela. Ta projekt teče še do konca letošnjega leta. Upajmo pa, da bomo dobili pozitivno informacijo strani Evropske komisije, da bo šel projekt EPO naprej vsaj za 2 leti, če ne več. In to, kar trenutno počnemo, je nekaj, kar takrat, ko smo prijavljali projekt, niti nismo čisto točno videli, kaj nam bo prineslo. Približno smo vedeli, kaj želimo. Ampak, ko smo to začeli uresničevati, že lani, še najbolj pa današnjo noč ali pa pred nekaj dnevi, smo zagledali potencial tega orodja, dobili ambicije, začutili nekako navdušenje, ki ga želim prenesti danes tudi na vas, in odgovornost. In ta odgovornost je prav v tem, da s pomočjo tega portala pokažemo, kaj vse pri nas obstaja in kaj nam to prinaša. Nam, strokovnjakom, nosilcem politike, predvsem pa, kot sem že omenila, odraslim z nizko stopnjo izobrazbe oziroma neustreznimi spretnostmi. In zdaj prehajamo iz spletne strani EPO na spletno stran tega portala. Čisto svežega kot vroča žemljica. Portal prikazujem v angleškem jeziku, seveda obstaja tudi slovenska različica in ob tej priložnosti bi se tudi v vašem imenu zahvalila prevajalkama, ki prevajata ne samo iz slovenščine v angleščino, kar se nam je zdelo občasno malce problematično glede na strokovni jezik, ampak tudi iz jezikov vaših držav, dragi kolegi, v angleščino zaradi Martine, da nam bo lažje sledila. Hvala lepa še enkrat. Tukaj pa torej prikaz v angleščini, zato da bo Martina pa še kdo morda lažje sledil. Na tem portalu želimo doseči pravzaprav troje. Najlažje to povem s 3 besedami: ozaveščanje,
obveščanje oziroma informiranje in spodbujanje. Ozaveščanje je pravzaprav tudi ta današnji dogodek. Ozavestiti želimo, kaj na evropski ravni poteka, kateri procesi se tam dogajajo, kateri dokumenti so sprejeti in so v veljavi in so obnovljeni, kot nam je Martina povedala. Junija letos je Evropski svet potrdil potis popolnjevanja kot tisto veljavno, najpomembnejšo morda strategijo za izobraževanje odraslih. Ozaveščati želimo vse tukaj prisotne, pa še zlasti druge nosilce politike iz drugih resorjev, kot tudi izobraževalnega in zaposlovalskega, seveda, da to, kar počnemo, je pravzaprav že to in da o tem naj poročamo, kadar pride do takih poročil na evropski ravni. Informirati želimo o teh ukrepih, ki jih je Katja predstavlja v alinejah, mi jih pa predstavljamo v osebnih izkaznicah, kar bom kasneje pokazala, še preden se izgubim v tej mreži, pa bi želela povedati, da želimo s tem portalom tudi spodbujati. Takoj za tem dogodkom bomo poklicali na Ministrstvo za delo, ki danes tukaj žal ni prisotno, pa še na druga ministrstva in jim rekli, mi, izobraževalski sektor, ima svoje ukrepe predstavljene v tem portalu, dajte nam podatke še vi, zato da bo ta slika kar se da celovita in da bo odražala vse, kar delamo za to ciljno skupino, pa še za koga v Sloveniji. Kaj nam bo to prineslo? Seveda še to morda, da je portal namenjen tudi najširši javnosti, ljudem, ki imajo nizko izobrazbo, ki lahko morda s pomočjo zgledov, ki so predstavljeni v portalu, zaslutijo, da so te priložnosti, ki tečejo po vsej državi, priložnosti tudi za njih. Torej, glas učečih se je in bo v še večji meri ravno tako ukomponiran v ta portal. In dodana vrednost, ki nam ta portal prinaša, je zagotovo pregled na enem mestu vseh teh ukrepov, vseh teh primerov dobrih praks, tako da to pomeni dodano vrednost tudi vsem vam, ki ste iz vrst izvajalcev izobraževanja odraslih v Sloveniji, da svoje primere, svoje dosežke online vnesete v ta portal in s tem postanete še bolj vidni za vse, za stroko, politiko, predvsem pa za najširšo javnost oziroma ciljno skupino. V bistvu bi želela morda pokazati še nekatere vidike tega portala, zato se bomo kar sposodili. Tukaj recimo so informacije o portalu, to, kar sem ravno kar povedala, kaj so naši nameni, kaj je dodana vrednost in komu vse je portal namenjen. Žal nimamo toliko časa, da bi šli v te stvari globje, ampak pri ukrepih imamo ukrepe, ki jih je Katja prej navajala, na temelju ene posplošene osebne izkaznice predstavljene. Recimo ukrep pridobivanja temeljnih in poklicnih kompetenc je predstavljen s podatki, kot so sredstva, obdobje izvajanja, cilji, ciljne skupine, opisi in podobno. Primeri dobre prakse so tukaj in lahko pogledamo recimo primer sodelovanja med izobraževalno institucijo in konkretnim podjetjem, recimo Adria Mobil in Ljudska univerza Ric Novo mesto. Tudi tukaj skupaj s slikovnimi gradivi, videogradivi se pokaže, kaj ta ukrep, ki je bil prej omenjen, prinaša v praksi. In tukaj vidimo potem sporočila zaposlovalcev, pa tudi sporočila učečih se, za katere je izobraževanje, usposabljanje, pridobivanje nekih novih znanj, novih spretnosti, hkrati pa tudi team building, druženje in podobno. Teh primerov imamo kar nekaj že na voljo, še več pa, kot rečeno, vabim tudi vas, izvajalce, da nam jih posredujete oziroma jih vnesete v malce kasnejši fazi tudi same. Tukaj so vse oblike pomoči, ki jih Evropska komisija namenja za uresničevanje poti izpopolnjevanja. Martina se je v določenem obsegu tega dotaknila. Namreč, zakaj moramo poznati poti izpopolnjevanja? Zato, ker prinašajo denar, če gledamo povsem pragmatično. Erasmus+, projekti,
nacionalna koordinacija EPO je recimo financirana iz tega, lahko se prijavljate skupaj s partnerji s pomočjo EPALE za tovrstne projekte in besedici potis popolnjevanja bosta gotovo pomagali pri ocenjevanju vaših prijav. To je res čisto pragmatični vidik življenja, samo pa ponuja seveda tiste ta prave koristi. Zdaj, kar je še na tem portalu prikazano in tukaj si želimo stvari še bolj dodelati, je ena shema, ki jo je že Katja prej malce pokazala, kaj so pravzaprav, gre v bistvu za proces, ki je tukaj schematsko prikazan. Poti izpopolnjevanja pomenijo tole, postaviti si prioritete oziroma ugotoviti, kakšne so potrebe, ugotoviti, komu so naši ukrepi namenjeni, opredeliti te ukrepe, razpise, projekte, kakorkoli jih poimenujemo, zagotoviti ustrezno podporo, zato da bo to prišlo do ljudi, izvesti te 3 korake poti izpopolnjevanja, ovrednotiti ne samo na evropski ravni, ampak tudi na nacionalni ravni, kaj nam to prinaša, prikazati primere dobre prakse in skozi vse to gojiti partnerstvo, sodelovanje in vse to zelo, zelo dobro koordinirati. Kajti, kot veste, izobraževanju odraslih vsi v največji meri učitajo njegovo fragmentacijo, imajo prav, ampak z orodji, kakršno je tole in z enim koordiniranim nastopom, lahko ta očitek vsekakor presežemo in to je naša odgovornost. Kar želimo tukaj v teh poljih, in to si lahko pozneje sami ogledate, je to, da prikažemo tisti vrh ledene gore ali najpomembnejša sporočila, v tem primeru slovenskega izobraževanja odraslih, ki se kažejo res, kot je Katja povedala, skozi to, da imamo nacionalni program izobraževanja odraslih in katere so aktivnosti obstoječega programa in kakšne bodo v tem procesu, kaj nam bo prinesel proces prenove. Kaj nam je pokazal PIAK Slovenija, mi imamo določene stvari tukaj že prikazane, kaj nam kažejo temeljni kazalniki, naprimer to, da naša ciljna skupina, ljudje z nizko izobrazbo, slabimi spretnostmi, 8-krat manj se vključujejo v vseživljenjsko učenje kot ljudje, ki že itak imajo visoko stopnjo izobrazbe. In to so sporočila, ki so delno tukaj že objavljena, tukaj so recimo rezultati PIAK-a, ki nas ženejo, zaradi katerih delujemo. Po drugi strani pa želimo prikazati vse to, kar obstaja in nam je, bom še enkrat rekla, silno žal, da recimo, če pogledamo področje podpore, v poročilu, ki je bilo izdano in ki smo ga pripravljali v juniju 2018, ni omenjena naša zgledna mreža slovenskih svetovalnih središč, do katere imate dostop tukaj, niso omenjene nekatere promocijske aktivnosti in podobno, pa tudi prizadevanja na politični ravni, kot recimo National Skills Strategy Slovenija in podobno. Čeprav prav ta slednja je ena od redkih omemb Slovenije. Tako da upam, da sem vas vsaj malo navdušila in hkrati tudi obvezala, da pomagate polniti tale portal, ga uporabljati in s tem pripraviti temelje za eno učinkovito, ponosno poročanje Slovenije v letu 2021 o tem, kako mi uresničujemo, udejanjamo poti izpopolnjevanja in s tem spreminjamo življenja vseh, tako nas, ki delujemo za to ciljno skupino, predvsem pa zanje življenje torej spreminjamo na bolje. Hvala lepa.